Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu in pozdravljeni v novi Botcraft Legacy epizodi. Danes imamo kar precej dela in za začetek, če pogledate v moj inventori, imamo tule že 10 kosov obsidijana, to pa zaradi tega, ker na prejšnjem streamu, tisti, ki ste ga pogledali, sem si jaz naredil tale lep nov nether portal, tule noter moje hiški, ki pa me je potem zaradi relativne bližine linkov na Swazov portal v netherju, kar pa ni najbolj, hočemo imeti vsak svoj portal, da lahko potem vmes naredimo potke za hitrejši prehod med eno in drugo bazo ali pa tudi kam drugam. Tako da bom zdaj šel jaz v Nether, spet preko mojega portala, verjetno se bom pojavil v Swazovem, potem pa bom jaz postavil popolnoma svoj Nether portal na pravilnih koordinatah, tako da imamo en poseben datapack, zato da lahko to lažje vidimo. Drugič pa, če ste novi na kanalu in uživate v Botcraft ali drugih vsebinah, se ne pozabite naročiti na kanal, lajkite video, če vam bo všeč in ga delite naprej. Zdaj pa upam, da vam kakšne dodatne kocke, dirt, ne vem, dirt ni glih najlepši, da bi ga imel tu, le lahko poravnuti samo te 4 quartz bloke izmed teh 6. Zdaj pa tule je moj nether portal, jaz bom napisal slash trigger, kako že gre, nc in nether, oziroma ne, in overworld. Tako, gledam to, da so naše koordinate zelo, -44, 136, pa potem, kolikor je pač kol višina, bomo zdaj šli v nether, na točno te koordinate, ki so se nam izpisale v chat, in tam zgradili svoj nov portal. Tule vidimo, da je ja, Davidov portal, jaz sem ga zadnjič, ker sem mislil, da se je generiral moj nov portal, sem ga tule malo zagradil, da slučajno kdo iz one strani ne pade v lavo, ker imamo kar tak lep prepad tule dol. Če že ne padeš v lavo, te pa lahko zagotovo ubije full damage, če nimaš primerne opreme gor. Jaz sem si zale, ker nosim najjači merch, jaz imam trenutno gor, sej ni važen, v igrci pa original Jerix Gamer, da si ga lahko tudi dobite na linku v opisu. Ampak zelo v nederju bi bilo pametno, da si jaz dam opremo gor, da me slučajno kaj ne preseneti, ker vidim, da je veliko gestov okol in ja, ne bi bilo to glih najboljše. Zdaj pa poiščimo te koordinate, ki smo jih imeli tule v chatu in ugotovimo, da so zelo blizu, ima tak par deset kock, še to ne, stran od tamle Davidovega portala, tak da bom jaz zelo točno tule postavil sredino mojega portala, oziroma malo bolj beg bom še od Davidovega šel, takle rabimo dva, pa potem bomo gradili robove iz kock kvorca, ker nimam toliko veliko obsidijana, da bi lahko naredil čist celoten nether portal. Naredil sem si ga glih toliko za silo, da je dovolj. 3, takole, pa enega na vrhu. In potem še povežemo 1 in 2 in to mislim, da bi mogel biti to. Upam, da imam flint and steel sabo. Imam, super, tule kar v hotbaru. In lahko aktiviramo portal in ta portal bi moral zdaj priti direktno v mojo hišo. In ja, evo, mislim, da je to linkano. Zdaj pa še enkrat grem nazaj, pa da vidimo, če sta ta portala zdaj zagotovo povezana, da me ne meče nazaj na Swazovega. Bomo takoj videli. Ne, ne, odlično, zdaj sem si uspešno linkal portal, tako da lahko zdaj za kak naslednji projekt naredimo tule kako urejeno potko, seveda dodamo tudi portale drugih botcrafterjev tule v našem kraterju, pa tudi jaz ne bi bilo šlo, če bi si tule kaj malo uredil, no, lahko bi si malo zabildal, zato da tamle ne padem direkt dol iz hriba, pa tudi naredil takole malo lepšo potko okoli in okoli, zato da ne bom se vedno tule spotikal ali pa karkoli. Dajmo takle naredi, tule bo pol mala stopnica, to ni problem. Okolj pa takle malo zagradimo, zato da ja, ne bo takega hudega prestopa, da bom tule še skopal dve vrsti bek in potem tule dve vrsti dodal tega le nether racka, zato da bo bolj lep uravnan teren, ne, takole, tule malo svali, pa ni panike. V glavnem to je zdaj to, tule moram kot rečeno paziti, da ne padem nikoli dol, tule je Davidov portal. Drugi pa, ne vem, če že imajo portale, vem, da tisti glavni v sredini pelje na nether streho in smo ga tudi tak pustili zaradi tega, ker bo pač veliko lažje za kakve velike farme, ki jih na nether strehi delamo tam gor med. Vse ostale portale pa smo letos rekli, oziroma letos v Botcraft Legacyju, da bi jih radi imeli tule pod površjem zaradi tega, ker lahko potem na kakve daljše razdalje, malo daleko pa teh, ne vem, 20-30 kock, naredimo take zelo lepe, urejene, magari tunele, mostove, čez takale odprte predele, tako da to bo še kar zanimivo, projekto je v glavnem velik, ki se jih lahko s tem gremo. Drugače pa moja glavna naloga danes ni bila ustvarjanje tega le nether portala, ampak nekaj povsem drugega. Zdaj za začetek bi si lahko jaz malo inventory spraznil, ampak nažalost tega še ne morem narediti v moji novi začetni hiši, moram še iti nazaj v jamo, ker si še nisem uspel prestaviti vseh stvari in razsortirati tega sorting sistema, ki je dosti večji kot tu noter seveda.
In moram pač, ja, nažalost še vse delati tule noter, ampak kmalu, upam, da res kmalu bomo vse skupaj preselili v tisto mojo hišo, kjer imam veliko bolj prostorno vse skupaj, kjer je lahko bolj organizirano vse, tak da ne bom več rabo iskati takle po čestih mojih stvari, ki so zagotovo, ja, že skoraj zgubljene nekatere. Pa tudi nič ni več urejeno, vidi, tule imam kar mob drope, neki škarja zdravo, neki lesa, potem imam kar semena noter, pa mal mosa, da o drugih čestih sploh ne govorim. No, namesto tega je naša današnja naloga, ja, prvo da gremo spat. Dejansko pa, zakaj čujem bounce, evo jih, postko zgleda bo umrl, pa da ne bo še mene zdravno storil, Marija se enih mobo tule sponalo. Sem šel lepo v hišo, zato da prijemo k bistvu, da ne bom se zamotil z vsemi drugimi stvarmi. Danes moramo izpolniti eno obljubo, ki smo naredili Svazu, ko nam je on prvi dan ali drugi dan Botcraft Legacy je zrihtil celoten tale Iron Armor. In sicer zato smo se dogovorili, da mu bom jaz zgradil, oziroma da bom jaz zgradil mob spawner skeletonov in da ga bo potem David oziroma Svaz lahko zato uporabljal za ston pri meni, kot neke vrste plačilo. Jaz ga moram zgraditi, oba da bom pa potem lahko koristila tako XP levele, kot tudi bonze in potem bone meal, ki ga iz tam dobiš. Jaz sem malo pogledal po Botcraftu in zaenkrat... Ja, ne, gospod Creeper, prosim stran, hvala. Jaz sem malo pogledal po Botcraftu in mislim, da ima Urban že tamle pod tamljevo bazo nared en tale spawner, tako da bomo jaz mogel iti malo bolj ven izven kraterja in zgraditi ta nov spawner, za kar bo pa potreba kar precej dela, ker se mi zdi, da bi bilo precej pametno, zato da ne hodimo zdaj čisto vsakeč, ko hočemo iti ven iz tega kraterja, tule po teh gorah skakati in veš, da to veliko časa vzame, pa tudi, ja, ni najbolj efektivno. No, namesto tega bom verjetno še v današnji epizodi, če bo čas, če ne pa prihodnič, zgradil tudi en zelo velik, tokrat urejen tunel tule skozi tale krater, da se bomo lahko vam premikali. Enega mislim, da je že postavil Vidus in mogoče bomo lahko kmalu že videli, kje je to točno postavljeno. Tule nekje sred gozda je, nem na kaki višini, kje mislim, da tule sred brezoga gozda gre, bi mogel iti zelo lagre malo spektatorja, pa si točno ogledamo. Aha, vidiš, tule bolj pri njegovi bazi je naredil... Ja, ne, niti most, v bistvu je sem naredil štenge in potem tu en mali prehod nazaj točno nad njegovo bazo. Jaz bom pa naredil prav tunel, tak na eni zmerni višini, tule nekje višina moje hiše približno, zato da ne bo treba toliko gor in dol hoditi. Ja, zdaj pa kje sem jaz približno bil, da ne bom kaj čitil s temle mojim spektatorjem, ki ni čist enak kot pa kameramod, ki ga ostali uporabljajo. In zdaj moram seveda jaz na tej strani poiskati en skeleton spawner, na mapi sem ga že nekje najdu, pol moram pa samo seveda skopati do njega, zgraditi neko dostojno pot do dol, mogoče celo kak elevator vodni, bi bilo kar zanimivo, zdaj itak imamo že dostop do nederja in vseh takih zadev, kot so soul sand in pa magma cube in to, tako da to bi bilo kar fajn. Tule vidimo en že zlutan tale nether portal, ruined nether portal. Tule pa en zgleda krater, kot da bi en komet semle nether sekal. No, medtem ko sem pa jaz brez glavo občudoval tisti ruined portal, ki je itek že bil zlutan, pa sem gotovil, da sem šel malo napačno smer in bi dejansko mogel iti semle v to smer brezoga gozda, kjer je videl zgradil tisto veliko potko in sicer na približno koordinate 120 pa minus 100. Zdaj pa, to smo že potem skor v džungli. Minus 122, minus 105. Točno tule bi mogel biti, glede na mapo, ki jo imam na voljo in ki jo gledam, tisti spawner. Zdaj pa seveda, ja, imam malo zlomljene urodja žetek, da bo verjetno treba vmes se triggerati domov, zato da sploh lahko pridemo do dol. Ampak razmišljam, da bom naredil zaenkrat samo enakrat dva luknu tule dol, toliko da ne padem v kako lavo, če se slučajno pojavi. To je taka kar dobra tehnika, pa še najmanj placa zauzame, zato da zagotovo ne padeš lavo, ker stojiš na dveh kockah naenkrat. Mogoče tule, evo, kasneje tudi tale coal pobral, ampak do tega še pridemo. Itek v tej sezoni oziroma na Legacy hočem narediti vse projekte zelo lepo dekorirane, ker se nam nikamor ne mudi. In ni pointa, da bi zdaj sam nekaj na pol naredili, jaz hočem to vse lepo in upam, da bo na koncu tudi dejansko tako dobro izpadlo. O, in našli smo prvo jamo, da ne padem pregloboko, jaz bi zdaj tule najraš tole kar zabildal, glede zaradi tega, da slučajno se ne zgodi, da bi me napadil kak mob. To pa ne bi bilo fajn. Glih sam takle dve kocke, toliko da, ja, mi ne pride od kje druge. Jaz grem pa kar naprej navzdol, ker spawnerja zgleda še tukaj ni, mogo bi biti načeloma točno tukaj, kjer zdaj stojimo, nekje bi ga mogli
Night. Lahko da je v tej jami, pa jaz sploh nisem opazil. Ampak itek moramo prvo slash trigger home, da si dobimo nov pickaxe. Sicer, kot vidite, imam dva diamond pickaxa, en je efficiency 3, unbreaking 3, en pa efficiency 4, fortune 3. Ampak seveda, dokler da ne dobimo mendinga, bi jih jaz kar šparil. Na koncu lahko potem to itek, ko bomo imeli villager in vse enchantam z mendingom in naredim enega silk touch, enega pa ohranim fortune 3. Do takrat pa bomo koristili iron zadeve. Dva nova pickaxa bosta po mojem dovolj, tako da tule imamo 6 irona, pa 4 stike, ki jih razvrstimo takle. In imamo dva iron pickaxa, zelo vse, kar rabimo narediti, je slash trigger pack. In smo že tukaj, jaz bom zelo kar šel v spectator, zato da se slučajno ne zabavam s tem, da bi tule nazaj gor buildil, pa se bom malo razgledal in potem šel nazaj tisto lukno. Mislim, da tule v tej jami, čeprav verjetno se na videu ne vidi nič, ker nijam vklopljenega spectator night visiona. Slash trigger night vision, mislim, da to dela, ja, night visions for spectator. Tak da, spectator imamo dovoljenje, da gledamo v night visionu in to si lahko tudi vsi ostali vklopijo, medtem ko če greš potem nazaj v navaden game mode, kot je survival, to ne dela. Tak da, to je kar uporabno za raziskovati jame, ampak ja, tule tega le zagotovo ni, tak da bomo mogli še kopati malo nižje. Evo, night vision toggled off due to game mode change. Zdaj, nažalost se na videu seveda nič ne vidi, kaj jaz tule koplem in kak napredujemo, ampak ko prijemo do tja, bomo že vedli. Lahko bi bil pa jaz seveda pameten, pa si dal v levo roko bakle in tako kopal. O, prišli smo nekam, tule sem videl klej. Glih o tem sem govoril, mislim, da na prejšnjem streamu, da bi bilo fajn imeti klej in smo ugotovili, da se zadnje čase lahko od novega updata naprej klej tudi generira in to tako, da zemljo spremeniš v blato in potem blato spečeš ali posušiš v ta klej ali kak že gre. Tudi lopato vidim, da bi si mogel narediti, pa si je nisem in imam zdaj zelo mali durability. Ampak klej bom pa jaz kar vse pobral. Tule vidim neko jamo, mogoče pa je tu tisti naš spawner. Upam, da sem prinesel dovolj bakel zraven, ampak tole klej se prav splača pobirati. Bomo lahko naredili lepo lončke in vse te zadeve. Pa imamo že novo lopato, zdaj moram paziti, ja, da se ne zvrnem dol, pa da ni spawner glih pod mano, to ne bi bilo glih pametno. Bom še umrl tule. Tule imamo še več gline, zgleda, da je v teh jamah res velik, pa tudi iron, zaenkrat smo še na take točki, ko je kopanje irona še potrebno in se še splača, da ja, malo irona tudi pokoplješ tule. Pa še lepo s fortune pickaxom, pa se res nijaš kaj sekirat, zato da, ko en pickax iz irona ponucaš, da imaš že drugega na voljo. Zdaj sem se malo sidetrackal od mojega glavnega namena, zakaj sem sploh tule. Moram itak najditi sploh, kje sem imel to mojo lukno, iz kje sem prišel, oziroma iz kje sem kopal, aha, tule smo. Ok, gremo zgleda še nižje. Smo na levelu že 22, pa še vedno nismo pri našem cilju. O, jaz sem začel slišati kosti. Kar zna pomeni, da smo blizu spawnerja. Upam, da se ne bom vsekal glih direktno na spawner, to ne bi bilo pametno. Malo lapisa zraven, celo redstone. Redstone pa ne vem, če imamo tok velik. Mogoče, pa sem sam pozabil, da ga imamo že. Ampak redstone je vedno fajn med za kake redstone projekte. O, glih, ko govorimo o previdnosti, evo ga, mislim, da smo prišli do te jame, kjer so kostkoti. Ne bi bilo slabo, če bi jaz še imel ščit, ki ga zdaj pa nijem več. Evo ga, je že tu. Zdaj bomo mogli zelo malo kostkotov pofajtati, preden da jaz lahko tole vse osvetlim. Evo ga, takle naredimo, da se ne bodo sponali novi, vsaj ne tukaj. Zdaj pa, ja, zgleda, da ni druge, ko pa da gremo jolo noter, se malo razgledamo, kake so okay naše opcije. Ok, kostkotov je kar velik. Treba jih bo hitro vse potočiti, predno oni potočijo nas. Imagine dying to bones. Tole hit naredimo, ok. Čujem še enega, ampak zaenkrat smo good. Dobre, nisem umrl to bones. Dobre, tam nadalje je res še eden. Se zgleda, da ne more gor, ker sta dve kocke višine. Evo ga, skozi koti smo zaključili. Zgleda, da celi lukni tule dol dežuje. Zanimivo. Dajmo se pa gledati, kak fajn loot imamo lahko tule česti. O, dva nem tega, to ni bad. And bucket, kar je tudi ok. Aber, pšenica ni najbolj uporabna zadeva, malo kovine, kar ni slabo. Premog, gunpowder, čisto take obične stvari. O, in music disk, C416. Dajmo, ja, malo ga si ga vzeti. Še en nem tag, saddle, ki ga verjetno ne bomo vzeli. Arrow se bom tudi ven vrgu. Pa redstone bom vzel. In to je bolj, ko ne to. Ostalo bom pustil tukaj. Tole smo v glavnem zdaj zavarovali, da ne bodo se več novih okostnjakov sponalo, dokler seveda mi tako ne želimo. In bom tule zdaj zrihtil jaz ta sponer. Predtem grem malo spraznit svoj inventori domov. Bom dal glino tule noter k pesku, ker je kar tak podoben material, bi lahko rekli. No, tule imam polne pečice vsega. Bom dal tule v eno prazno
Dale, iron da ga spečemo. Zgleda neka orng, thunderstorm, nevihta zuni. Gremo jo prespati, da ne bomo imeli tega grmenja zadi in vsega. Zdaj pa, da se pripravimo na gradnjo tega projekta, bomo rabili, zdaj ne vem, če jaz tega sploh kaj imam, kelp bi zelo prav prišel, seveda bomo rabili neki vode, jaz si bom vzel dva baketa na filu z vodo, neki building blokov, kar želim seveda se zelo lepo okrasiti, pa zanima me, imam jaz kaj amethysta, imamo amethyst sharde, pa tudi pogledamo, imamo še kaj navadnega peska, bo treba jeti malo puščavo in namajnati, ni druge. Vmes lahko gremo in tale cobbled deep sled, ki sem se ga prej vzel, spremenimo v malo lepše kocke. Možnost imamo deep sled tiles, kot smo jih porabili tudi za hišo, ali pa deep sled bricks. Tokrat bom jaz uporabil, ali pa celo polish deep sled. Tokrat bom jaz kar polish deep sled uporabil, se mi zdi, da zgleda precej lepš kot pa karkoli drugega. In deep sled, čeprav ga je zelo smotano dobivati, ker ne gre ga auto minat, pa dosti počasnejši od navadnega stona za minat, je pa na drugi strani zato zelo uporaben za ogromno različnih modifikacij, tiled deep sled, pa bricks, pa polish, pa vse opcije imaš. Ne bom čakal, da se čist vse speče, tako da vzamemo tega pol steka stekla, pa gremo tule gor, mislim, da se lahko naredi tole tinted glass, pa potem se lahko iz tega naredi še tinted glass paints in vse, na to bo kar zanimivo, 8 jih imamo, a se da iz tega narediti paints, ali sem pa sam jaz mislil, da se da, ne, navaden glass se da narediti, kaj drugega pa ne, no, tinted glass bo zelo uporaben, ker bomo lahko imeli pri sponerju okno, skozi katerega pa ne bo šla nobena svetloba, tak da mi bomo lepo videli noter, to pa ne bo vplivalo sploh na druge drope. No, zdaj pa par sto kock strano tega le klifa, ki bo nekoč moja glavna baza, tule dol je kar precej tega le kelpa, pa ga bom kar, ja, to je morska trava, tega ne želim, jaz radim samo kelp, tako da ga bom kar nekaj razbil, da ga bom imeli zaloge za en čas, nočem zdaj jaz pricem, nabrati 10 kosov, pa bom pa ugotovil, da jih rabim ful več in evo, zdaj ga je kar veliko, točno, ja, ni depth striderja in ni nič tega, ali aqua affinity, ko že rabiš, in ja, zelo hitro gre potem tudi live dol pod vodo, tako da ne smeš biti dolgo pod vodo, moraš kar hitro priti nazaj na gladino. Ampak zgleda pa s temi le shaderi tekle po vodi, res insane. Mislim, da sem pobral večino, en stack pa 16 imamo, tam le še nekaj malega, eden ali dva kosa. Oh, trije. Ok, to bo to, zdaj pa nazaj domov. Na poti se še lahko ustavimo v temle shipwrecku, čudno mi je, zakaj tule en kos floata, lahko da ga je nekdo že polutil na kakem adventureu, ko so bili. Drugič bom pa jaz pogledal, če imamo, aha, tamle imamo en chest. Ja, precej neuporabne zadeve. Čekaj, tule je samo delovna miza, ne, še en chest je. In samo federi. Čeprav federi so kar uporabni za kakve knjige pa to delati, da bom jih jaz kar vseeno vzel. A, pa še tule spod je en skrit chest, dvomim, da so tega polutali, ja pa zgleda, da so ga. Potem rabimo še dva soul sanda in pa en magma cube. En soul sand rabimo dejansko za farmo, enega bomo pa imeli potem za dvigalo, ki bo vodilo od površja pa dol do samega sponera, da ne bomo hodili ali pa padali direktno v lukno ali pa kako vodo, da bo to malo bolj urejeno. Seveda precej chestov, ker storage sistem tam bo mogel biti kar beefy, no. Vzel bom 16 chestov, kar je 8 double chestov, pa potem bomo imeli s seboj tudi neki redstona, ker bi rad naredil avtomatski sistem. In če bom jaz našel slučajno, kje imam jaz kaj kvorca, evo, tule je, lahko tokrat prvič v tej sezoni naredimo dejansko neke redstone komponente. Rabo bom še pa kaj, mislim da, kje imam kaj cobblestone, čist navadnega. Cobblestone se rabi za leverje, mislim da smoothstone se pa rabi za repeaterje in te zadeve, tako da bomo dali tudi nekaj tega patched. Vmes, ko čakamo to, naredimo par redstone torčo, ki bom zihar rabil, pa bomo približno 16, no malo več jih lahko naredimo. Bomo naredili z vsega 33, pa potem itek imamo še tule nekaj redstone blokov, ki jih lahko razdelamo nazaj na navadne redstone dust, pa imamo ga še 36, kar je pa pol že kar v redu. Kvorca imamo nekaj za komparatorje. Ja, stona nijemo veliko, ampak sem toliko, da preverimo, evo, komparator in pa recimo repeater, vse lahko zdaj naredimo. Zdaj, če bomo imeli 8 chestov, double chestov, no, za storage, bi lahko dali dejansko, bi lahko naredili kar vseh 8 za bonze, medtem ko vse ostale random stvari, arrowe pa to, ali pa dobro, eden je lahko za puščice, vse ostalo lahko gre direkt v lavo, tako da mogoče ne bi bilo slabo, če si jaz vzamem še en bucket lave. Dejmo si jo iti iskati. Mislim, da ima SWAS tam leženo po avtomatsko ali celo avtomatsko mini lava farmo, ki smo jo na enem streamu že kar fajn uporabljali, zato da smo se dobili svoj obsidian.
Ja, res je. In evo, ko bi si mislil, neki lave je celo na voljo. Itak se mu ne bo poznalo, če mu je zelo tole vzamem, ker tista lava bo dolg da pride on na server, če bomo midva z Urbanom še kaj igrala, bo že itak nova prišla tam noter in se nakaplala skupaj. No, skraftali smo si točno 8 repeaterjev, točno 8 redstone comparatorjev, ker zdaj še sparamo z materialin sem, preostanek tega, kar ne bom rabil, čekaj, ki imam že quartz, lahko dam sem noter. Stone bom dal tule med obične kamnine, če hočete. Bolj ali manj vse ostalo bom pa rabil, tako da zamislim, da trigger back bo delal. Takole, super, in smo že nazaj, zdaj pa lahko naredimo en timelapse dejanskega izkopavanja tega in potem gradnje tega le chambera, kjer bomo potem ubijali skeletone. No, pod zemljo smo zaključili z vsem izkopavanjem in vsem, kar smo rabili. Zdaj pa sem tule na površju, kjer sem se tudi označil tele dve lukni, kamor bosta prišla naša elevatorja, namreč dol, da ne bomo hodili po nekih štengah ali pa se teleportirali skozi. Bom zgradil dva elevatorja, vodne elevatorja, najprej bom za lažje zgradil, kaj pa vem, kjer je ta pravi. Dajmo to spectatora pogledati, kjer točno je ta pravi izmed teh dveh. Spectator mode, pa gremo dol, tule vidim, da bo treba iti čez en geode skoraj mogoče. Tale ta desni bo za gor, tako da bomo prvo naredili ta desnega, šele na to pa ta levega. Tudi ne bi bilo slabo, če bi šel kdo na Botcraft tule spac. Zdaj smo gor trije od tega Urbanu sicer AFK-ja, ampak to je v redu. Zdaj pa ja, bom se uporabljal, kaj pravimo. Po mojem Iron Pickaxe, da si ne uničim do konca tega le mojega Diamonda z Fortune 3. Zaenkrat, če nijam Mending Booka, si ga bom po mojem že kar v bližnji prihodnosti dobil. Ampak ja. Zdaj načeloma se ne koplje eno kocko, evo takrat ko jaz, ker lahko padeš tule v kako res hudo brezno pa to. Ampak tole bom jaz malo samo takle zabildil, da nas ne bo kaj motlo. Ampak ker smo bili v spektatorju in vemo, da tule ni nobene lave, nobenega brezna, posebej razen en geode, ki pa me ne bo ubil, če padem skozi, je pa to recimo da spremljivo. Evo, glih, ko govorim o geodu, smo na robu, ja, tu bo treba kar precej zabildati. Kaj lahko uporabimo, imamo kaj, evo, cobblestone bomo tule uporabili za zabildanje tega. Pa ko smo glih tukaj, a če kje fortune, kaj pomaga mogoče? Če s tem razbijem, ne, ali moram silk ta če uporabiti, se ne vem. Ja, 8 sem jih dobil, to pa torej pomaga Fortune, tako da bom jaz to kar lepo ponucil. Samo ko večina je tak še ni sploh zrelih, tih le amethyst shardov. In pol na koncu ne dobiš iz njih čisto nič. So pa amethyst shardi je ful fajni za spyglase, pa za tisti specialni glas, ko se nič čez ne vidi, oziroma svetloba ne pride čez, tako da tole bomo mi kar vse pokoristili, če smo gliži v geodu. No, jaz bi rekel, da skor 3 stacki niso slabo število. Zdaj pa gremo nazaj k našemu delu, ki sem jaz imel zdaj tole lukno, ki jo moram, ja, okrog zafilati. Tule bo potrebno, zato da ne bomo imeli likov v tem našem vodnem elevatorju. Takole, pa takole, vse neprodušno zapremo, zdaj pa gremo še nekoliko nižje. Tule še malo kalcita, potem smo pa že, aha, to je bazalt zgleda, pa smo pa že v deep slateu. Ne vem točno, koliko je spodi, Y level, ampak zdaj bomo itak že kmalu nazaj na začetne mesto, tam kjer smo tudi začeli elevator spodi. Evo ga. Super. Pa smo tu. Zdaj pa, tule vidim, da bom rabil jaz malo več kot pa 64, ali pa se lahko pogledamo, minus 2, pa gor vse do levela, ja, 80. Tako da bom rabil še malo več tega le kelpa. Tako da bi bilo pametno, da grem zdaj le jaz domov, / trigger home. Odložim amethyst, zaradi tega, ker jih zelo ne bomo rabili, čeprav mogoče kasneje. Pa si vzamem še kelp, pa tule ga imam še 19.
zna biti, da bo to ono glih za glih dost. Se ne vem, kam sem ga še nekje odložil, nekje, mislim, da sem imel večke ali pa ko pa sam en stack pa 19. Ampak dober, no. Pa sem glih prerazlagal, da si ga mora imeti vzeti malo več, zato da bo za zihar dost, ampak ja, smo na koncu, ga imamo skor malo premal. Zdaj pa tudi, ko smo glih tule spodi, da se malo lepši vidi, evo, kaj smo zgradili. Tule je spawner, tato steklo zato, da svetlova ne pride čez, da imamo tule lepo osvetljeno, tam noter je še pa vedno vse zelo temno. Potem, okej, skeleton je šel naprej, tule je killing chamber za vse skeletone. Tule dol imamo pa tak manjši storage sistem, 8 chestov za bonse, ki jih še nisem opremil tamle zgori z avtomatskim sortnik sistemom, ampak to bom še naredil. Potem imamo pa še tule še en čest za puščice, če jih bomo slučajno rabili. Zdaj pa rabim jaz, kelp, nekak bi rabil jaz priti nazaj na vrh. Takle jim bom spustil tule dol vodo, jim bom šel skupaj z vodo dolta in bomo potem kelp nasulil. Ne, to pa ni v redu. Ja, to pa res ne rejo, pa je šlo 30 levelov. Unlucky. No pa I'm good. Če ne druga, imamo trigger back. In evo, tule je že vse flodano in vse. Moramo se stvari svoje nazaj dobiti. Marijo. Smo imeli pa kar dost zadev na sep. Dejmo chestplates še gor, pa šuhi bi še mogli negi biti. Razen če se njih čist zlomo. Aha, ne, se nisem. No, to vodo moramo seveda omejiti s sajni. To jih bomo dali, ja, dejmo jih na notrnjo stran tak sem. Pa še tukaj gor enega. Pa bom že kar zdaj naredil, da bodo tudi na tej strani, da bo posod enako. Tule bom pa naredil en tak sign, zato da se bo vedlo, kam gremo. In sicer bomo šli eno vrstico nižje, pa bomo dali tole puščico sem, oziroma ne, lahko naredim takle. Evo, sem takle, gor, dol, tok da se ve, zaradi tega, ki sem hodil ne puščice narediti, samo mi ni najbolj uspelo. Ja, zdaj pa prije na vrsto naš kelp, ki ga bom pa mogel hitro plesati, zato da slučajno se ne utopim, ker to je pa zdaj kar visoka zadeva. In tule noter, če bom predolgo, še 40 kocko višino moram priti, pa imam še samo dva tatale babla. Ja, me bo začel tekat damage, ampak dober, se imam max life-a, tako da ne bi smelo biti tako hudo. Glih par kock svali. God damn. Dajmo malo pojesti, da ne bom umrl. No, če ne druga, sem jaz sreča, da sem imel še nekje 20 tretjih lekelpov, tako da hvala bogu, ker da bi mogel še enkrat iti. Tja dol, tak kjer sem jih prej nabiral, ne, hvala, to bo to. To so zdaj vse water bloki, zdaj pa ja, moramo iti nazaj dol. Tokrat upam, da bo šlo malo hitrej, zato da se ne utopim, oziroma začnem utapljati dno spet. Bom jaz pojem malo kruha, da še dobijo malo life-a zraven gor. Marija, to je res kar globoko dol. Spet bom tekel malo damage-a. Ne preveč, hvala bogu. Evo ga, smo že zunaj. Spet malo kruha pojemo. In zdaj lahko ti kelp razbijemo. Spet kopljem tole in postavim spodi soul sand in imamo dvigalo za gor že narejeno. Evo, super. Zdaj pa še samo tule. Spet bomo šli gor in od zgor in od zdol skopali vse skupaj. Fajn je seveda, ker se tehle elevator potem tudi ne zadušiš, kar je odlično. Ja, se pa še tule skopljamo. Vse mislim, da še imam približno en shovel. Ja, en shovel še imam s sabo, tako da to ne bo težava. Tako da bomo kaj videli kopati. In gremo. Evo, pa smo še tule. Tule smo dobili še, malo eme tisto. Kak za kaj zamenil. Smooth basalt, to je tudi kar fajn material, relativno. Pa tudi cobble deep slate lahko malo skup vržemo, pa poberem še malo tega eme tista. V vsakem primeru, pa zdaj, ja, gremo nazaj gor. Čekaj, se ja še imam en water bucket sabo. Nimam, bom mogel nekje vodo vzeti. Nedalec stran je tak jezero, tako da vzamemo tu vodo in gremo nazaj. Skor sem se zgubil, ko sem hodil nazaj, ampak dober, to nima veze. Gremo nazaj dol, tokrat ja, probo ne umreti. In še enkrat malo kelp actiona. Probimo biti čim hitrejši, zaradi tega, da ja, ne umrem spet. Tokrat so me pustili samo na enem srčku, tako da ja, to ni bilo najbolj pametno. Gremo vzeti nazaj tole, pa mal kelpa še tek moram postaviti. Glih dva sta mi svarila, imagine. Ok, zdaj pa gremo ja, kar po tej vodi nazaj dol, s tem, da se moram prvo najesti, da ne umrem. Palilo ni veliko, ampak evo, tole damo takole, porušimo, itek bo vse prišlo nazaj. Lopata se mi bo kmalo zlomila, dojamo noter magma blok in zdaj bo vse kelp prišel nazaj dol, ker smo naredili elevator za nas dol, evo, odlično. Jem to kar pobral, hvala lepa,
kar vse leti v moj inventori. Medtem pa se v zadju že čujejo, evo naši skeletoni, jaz jih lahko že začnem ubijati, čeprav nijem še vsega sorting sistema tole do konca naredga, tako da ne bomo česa wasteali, jih bom zaenkrat še pustil. Vse, kar moram zdaj narediti, je dobiti neko potko, kjer bomo hodili, da se ne zgubimo med tole farmo in pa našim domom in tudi zgor malo značiti zadeve, zato da se bo videlo, kje to sploh je, ko bomo enkrat sem hodili z lajtrami. Ampak mislim, da smo danes naredili kar precejšen progres in da bi nadaljevali, to bo epizoda dolga kar eno uro, ne? Imam pa tudi par, ampak brez skrbi imamo plane tudi za naslednjo epizodo že, kako lahko tole, magari to farm ali pa tudi kaj drugega že izboljšamo. Tako da jaz verjamem, da bo na Legacy zraslo ogromno enih fajnih projektov. Drugeč pa je to bilo to od mene za danes. Če ste uživali, stisnite like, naročite se na kanal in ga šerite. In ja, se vidimo v prihodnem videu. Čau!